pripravljeni v imenu nogometnega kluba Maribor. Pred nami je prva tekma play-offa Lige Evropa. Kar se tiče naših priprav, so zelo podobne kot pred vsako tekmo v Evropi. To pomeni, tu delamo in zemo in se odpravimo po jutranjem treningu, da pred tekmo v karanteno, da bi se izognili nekim nepotrebnim stvarem, ki se potem popovdne bi lahko zgodile. To pomeni, da imajo fanti enostavno mir in da se lahko optimalno pripravijo na tekmo. Glede kadra je tako, da so fantje večinoma zdravi, da je danes zjutraj treniral tudi kapetan po dolgem času, vendar odločitev o tem, ali bo lahko nastopil ali ne, v tem trenutku še ni padla, to pomeni, to se bomo še jutri poskušali zmeniti in videti, oziroma na jutranjem treningu kaj in kako. Drugače vsi ostali fante so nared in pripravljeni za jutrišnji težki dvoboj. Kapetana je jasno zelo odvisno, kako mi v fazi napada delujemo. Ne? Z njim ali brez je, delujemo drugače. Tako da je s tem njegovim nastopom pogojeno to naše razmišljanje, moje razmišljanje glede jutrišnje postave. V tem trenutku sem pripravljen, oziroma smo pripravljeni na to, da bo fant igral, oziroma da ne bo igral. Eno in drugo. Tudi v sredini, v centru zvezdne vrste, obstaja dilema, ta nasprotnik je tu izredno močen. In kot sem rekel, imamo še nekaj časa, različice so pripravljene. To je jasno, zelo hitro potem lahko povežemo tudi, da bojo jutrišnji nasprotniki, kateri gojijo do neke mere tak nogomet, da bojo tu še bolj nevarni. Zato je bil poudarek na treningu v teh dneh veliko večji na ta segment igre. Tu se bomo skušali popraviti. Naši bočni igralci bojo skupaj z štoperji pod velikim pritiskom. Tu sem na to osredotočenost mislil tudi njih, oziroma predvsem njih, ker bojo visoke žoge odigrane na njihovega visokega napadalca Jelavića, kateri odlično spušča v globino, bojo tu jasno zelo obremenjeni in bojo morali to odlično reševati skozi 90 minut. Tu nobenega odmora ne bo, nobene dekoncentracije nikakor ne sme biti. Na to so fanti opozorjeni. To smo tudi trenirali in to si jasno zmeraj želimo. Če se zdaj NK Maribor v Sloveniji največji klub, favorit proti vsakem moštvu, imperativ zmage, dobre igre na vsaki tekmi, definitivno popolnoma jasno, v evropski tekmi proti Rangersem, mislim, da ni to neka lažna skromnost, da so oni favoriti. To pa ne pomeni, da skupaj z fanti ne razmišljamo o temu, da bi lahko proti njim bili uspešni, da bi uspešno zaprli dohod do svojega gola in jasno zadeli enkrat ali pa večkrat. Želimo si tekmo zmagati, zavedamo se, kot smo rekli že, da bo izredno težko, da je nasprotnik dober, kvaliteten, da je klub, velik klub s tradicijo, kateri je v teh tekmah favorit. Mi bomo pa vse naredili, da bo na tekmi to čim manj vidno. Pripravljamo se tako kot pred vsako tekmo, analiziramo nasprotnika, imamo svojo računico, pod pritiskom ne bo samo že obramba, ampak cela ekipa, tudi cela klop, ker se bomo morali kar orang potruditi, od špic pa do na zadnje linije, da se obranimo. Ne? Tako da s fanti se pogovarjamo,
Mislim, da bo veliko odvisno od dnevne forme in psihološke priprave na tekmo, ker se treba prešaltati. Domače prvenstvo, evropska tekmo je čist nekaj drugega. Seveda, analiza je razkrila, da kje lahko pričakujemo nevarnost. Ne? Zdaj na igrišču se lahko zgodi čisto nekaj drugega, tako da važno je biti pripravljen na stvari, ki jih oni delajo dobro in normalno pričakovati še marsikaj drugega. Ne? Ker na igrišču je eno, kar pa vidiš na DVD-jih, na tekmah, nekaj drugega. Ne? Mislim pa, da so kar resen klub, ne verjamem, da nas bojo pocenili. Mislim, da se bojo dobro pripravili na tekmo. Tako da prednosti nobene vidim.